poletnem tednu pa pripravljamo pevski teden v Portorožu, kjer bomo spoznavali in kasneje izvajali skladbo britanskega skladatelja Carla Jenkinsa z naslovom Adiemus. To je ciklično delo minimalističnega kompozicijskega stila, ki vključuje več različnih načinov petja, od samega prvinskega do izoblikovanega glasu. Sama skladba je lahko izvedena s klavirjem ali z godalnim kvartetom, mi pa bomo na zaključnem koncertu izvedli s godalnim kvartetom.